Слово за дригиза. Тук е, аз съм Тлемарта из терапевтска гравидика, не? А за дригиза, за то, като старши, а това бом рико учите, не скривай гледая порнография. Майн, рико те теме нимай очист, нити при себе пречищене. Ин, я, тук е греза от нас до, до спорности, до, до, до своега телеса. Не вем, а старши весте како сплох комуницират з отроком. А весте да, не вем, в порнографии приказуе неко, неко теловадбо, ки е веч алман з мошкега видика фантази, а не, не то чист неки нереалнега. А знате то поведат, не вем, а знате поведат отроку да сведа отроци, озирма отроци, најсники, бом тука реко, не, со, со радовидни, им сведа експериментирајо, им сведа бојо пришли до тих особин, не, со чист незащитене. Тако да, а им знате поведат да, не вем, призори ки гледајо в, в, в тих сценах со пополнома, не вем, не знам лепше реч, да, да тој рис на тек, не, не, ја, тука е тежава от тема, не, срамна се код старше, не вемо кај, кај не, не, им пол, ја, не тега, не тега гледат, не, преповедки, нарди саде ще слаеш, им, полно е тих заплетот, не, ја, то е зло широка тема, и за сам, бом рико, outline dajem ven. Ko imam delavnice z dijaki, tam je to običajno, skoraj vedno tema. Sprej gremo skozi vse te porno sajte, pogled, jih naštejem jaz par, potem se da dijaki dopolnijo z še šestimi, sedmimi alinejami. Potem pa začnem razlagati, da o tem si kot poročen, kot mož, oče, razlagam, da pač to ni to. Mislim, sej, ok, mogoče vidiš ti anatomijo moškega, ženskega telesa, to si lahko gledaš, ampak razmišljam, mislim, jim rečem, de, razmišljate o tem, kako spoštovanje je do nasprotnega ali istega spola, kakorkoli. Zdaj, ali iz teh posnetkov prihaja do nekega spoštovanja. Zdaj, ti, ko se podajaš v en tak odnos, to so resne stvari, to je za reprodukcijo, a ne? To so resne, odgovorne stvari. To ni hec. Tisto, kar ti vidiš, je dobesedno telovadba in ali je kaj spoštovanja? Dej, zamisli se, kako se ta nasprotna, ta soudeleženec, soudeleženka, kako se ona počuti v tem odnosu. Ali jo ti spoštuješ? Ali je tam, ko ti gledaš to spoštovanje? In z tega vidika potem, ravno na spoštovanju tega golega telesa, poskušam jaz jih potem pripričati, da pač, mislim, vse je ok, normalno je, da bodo pogledali. To je dejstvo, ker je, ker lahko pogledaj, ker je na klik. Ampak kako bodo pa to gledali, kak filter se bo odzadil, oziroma kak film se bo odzadil odvrtel, da ne bodo vzeli to eno in edino resnico, da bodo vedeli, aha, to je tako, kakor pač je, jaz bom pa drugače delal, jaz bom pa moče na nekih drugih osnovah gradil.